Dobrodošli v rubriki Kino, kjer vam vsak teden predstavljamo novosti na velikem platnu. Po 10 letih razvoja je ena najbolj priljubljenih računalniških iger končno tudi film na velikem platnu. Fantazijska zgodba o boju med orki in ljudmi je v masovni internetni večigralski različici zasvojila množice, ki si bodo nedvomno zanimanjem ogledale film. Ta prinaša najbolj epsko vzdušje od Gospodarja prstanov, a z veliko več nasilja in nepredvidljivimi obrati. Tim Burton je markanten režiser in James Bobin, ki je prevzel režijo nadaljevanja Alicine zgodbe, se bo moral potruditi, da prepriča. Pri prvem filmu zgodba ni bila povsem dodelana, a so jo oživili močni liki. Ti se vračajo, vključno s srčevo kraljico, ki jo bo ponovno upodobila nepozabna Helena Bonham Carter. Po igri imitacije še ena britanska srčna biografija čudežnega matematika, ki je pravzaprav zgodba o prijateljstvu in rasizmu. Dev Patel igra Srinivaso Ramanujana, mladega revnega indica v začetku 20. stoletja, ki ga povabijo na Cambridge. Tam pod mentorstvom profesorja Hardyja, v podobi Jeremyja Ironsa, razvije teorije o neskončnosti. Why do you do it? Priljubljena norveška serija otroških filmov o Petru in Gašperju se vrača z novim počitniškim izletom. Film je namenjen najmlajšim gledalcem že od 4. leta naprej in je temu primerno preprost. Sinhroniziranje s pripovedovanjem. Peter Greenaway je veliko ime filmske režije in umetnosti, a Sergej Eisenstein je bržkone še večji. Kontroverzni britanski umetnik se je poklonil ruskemu filmskemu inovatorju, kot sam pravi, s filmom o filmu in o podobah, ker je film preveč bogat medij, da bi ga prepustili pripovedovalcem zgodb. Portret brazilskega fotografa Salgada je pretresljiv in čudovit že zaradi njegovih neverjetnih fotografij, ki na velikem platnu resnično zaživijo. Film je posnel Salgadov sin ob pomoči Vima Wendersa. Če vas zanima, kako absurdno smešan je lahko konec sveta, si morate prihodni četrtek ogledati klasiko Stanleya Kubricka Dr. Strangelove. Če pa ste razpoloženi za bolj sodobno sceno, pa nocoj ne zamudite večera kratkih filmov produkcije Stara Gara. Poleg lanskih filmov Jana Cvitkoviča in Janeza Burgerja bodo prikazani tudi novi izdelki Mateja Pelhana, Miroslava Mandića in Siniše Gačića, predlanskega zmagovalca Festivala slovenskega filma. To so kino novosti tega tedna. Za sveže videe kliknite subscribe in naj poiščite na Twitterju.